z Radia Slovenija, naslednika Radia Ljubljana, ki je slovesno začel delovati na ta dan pred 95 leti. Takrat je kot nova tehnologija s seboj prinesel družbene spremembe, danes pa kot zvesti spremljevalec poroča o njih. In medtem, ko so v Sloveniji včeraj številni znova obupano opazovali moč narave, je podoba Gaze ob stopnjevanju izraelskega obstreljevanja vse bolj izmaličena. Generalna skupščina Združenih narodov z resolucijo, ki ne obstreljevanja,